Ne pomnim, da je v Mariboru bilo na kakšnem dogodku toliko publike in tako pisana mednarodna publika. Samo ugibam lahko, da so to res sami žlahtni, zanimivi razpravljalci v naših 10 panelnih razpravah. Na začetku zelo kratka bom, ker imamo že več ogledne goste tukaj na desni in levi in verjetno tudi v publiki. Zdi se mi pa, da je treba povedati, kako resno mislimo s to razpravo, kako resno organizator misli s temi 10 panelnimi razpravami, pokaže že današnja udeležba. Če pomislite, da začenjamo te razprave z prvima možoma obeh mest, mislim, da je s tem povedano vse. Ker ste tukaj tudi goste iz Avstrije,
Jaz sem Maribor uspešno kandidiral za kulturno prestolnico, kot nosilec projekta, skupaj z ostalimi mestnimi občinami Novo mesto, Velenje, Slovenjgrad, Ptuj in Murska Sobota. Da želim povzročiti Maribor kulturno eksplozijo, ta pa ne povzročiti kulturni razcvet. In ta kulturni razcvet se mora širiti iz Maribora preko meja Evropske unije, ne samo znotraj Evropske unije, tudi na sosednjo Republiko Hrvaško in nekaj drugega kraja. In jaz sem prepričan, da mesto ima pripravljen dober koncept. Seveda sem tudi bil sam dolgo leta član sveta Slovenskega narodnega gledališča v Mariboru, ki zanima opero, balet in dramo. In sem zelo vesel, da se prijatelj iz Avstrije, recimo pa tudi iz občine Graz, veliko krat udeležuje naše predstave. Mislim, da je to sodelovanje na področju kulture, da je tudi ta projekt, ki zapelje gospoda Šara Kolarjeva, zelo dober projekt, ker so tam osnovni temelji, ki lahko samo krepijo in spodbudijo sodelovanje v obeh občinah. In se veselim vsakršnega nadaljnjega sodelovanja tako z občino Graz, Hvala lepa, da ste bili na vrsti.